Samo Philips vam nudi Ambilight. Edinstveno funkcijo, ki zaslon poveča tako, da okoli televizorja projicira svetlobo, ki se ujema z barvo na zaslonu, kar zagotavlja intenzivnejše TV doživetje. Ambilight omogočajo skupine nizkoenergetskih modulov LED v hrbtnem delu televizorja. Njihova svetloba se natančno ujema z barvo na zaslonu. Svetloba je projicirana okoli televizorja in na zid za njim. Hitrost spreminjanja barv lahko enostavno prilagodite po lastnem okusu. Hitreje ali bolj sproščeno. Funkcija prilagajanja barvni nijansi stene zagotavlja, da se barva svetlobe vedno ujema sliko, ne glede na barvo stene za televizorjem. Pozabite na okolico in se popolnoma zatopite v Ambilight. Philipsova tehnologija Ambilight ustvari vzdušje, pri katerem filmi resnično oživijo.